Hvala lepa tudi. Ja. Na ruskem trgu že vrsto let uspešno deluje podjetje Duol iz Brezovice pri Ljubljani. Tam izdelujejo napihljive športne dvorane, s katerimi so lahko prekrita nogometna, teniška, celo golf igrišča ali na primer bazeni. V dveh desetletjih obstoja je Duol z Dušanom Olajem na čelu postal visoko tehnološko podjetje in se uvrstil med vodilne svetovne proizvajalce napihljivih hal. Njihovi nadvse praktični objekti imajo številne prednosti. Prvič to, da jih je izjemno hitro možno postaviti, drugič, da so sezonskega značaja in tretjič, da je za postavitev takih objektov potrebno bistveno manj papirologije kot običajno za tako imenovane kapitalne objekte. Investicija je tudi do 10-krat nižja kot pri klasičnih zidanih objektih. Življenjska doba do 40 let, obratovalni stroški razmeroma nizki. Vse to zagotavlja visoko donosnost. V Sloveniji so tako doslej postavili okoli 50 balonov, med njimi je mobilna telovadnica pri Brezoviški osnovni šoli, po svetu pa je njihovih objektov že več kot 1000. Glavno tržišče vsekakor so države bivše Sovjetske zveze, kamor odpade preko 60% celotne realizacije objektov. Ostalih 30% si pa delijo potem skandinavske države, države bivše Jugoslavije in pa Turčija ter zalivske države. Največji napihljiv objekt s kar 16 tisoč kvadratnimi metri prekrite površine, ki tudi v svetovnem merilu velja za rekordno velikega, so postavili v Kazahstanu. V Rusiji, na primer, pa stoji ena od hal, na katero so še posebej ponosni. Mogoče je najbolj prestižni objekt pokrito nogometno igrišče nogometnega kluba Lokomotiva Moskva. Gre za 12 tisoč kvadratnih metrov veliko nogometno igrišče z tribunami. Prodor na trge nekdanje Sovjetske zveze, kjer napihljivi hal dotlej sploh niso poznali, se je začel leta 1995. Šlo je za teniško igrišče za administracijo predsednika Belorusije. Potem pa v relativno kratkem obdobju leta smo podobne objekte uspeli postaviti še v Kazahstanu, v Ukrajini, ter leta 1996 koncem tudi v Samari, v Ruski federaciji. Kmalu zatem se je Duolovi ekipi pridružila Rusinja Ana. Pri poslovanju na vzhodnih trgih je še zdaj v veliko pomoč. Ko slišijo na drugi strani rodni jezik, ne, da pač nek drug občutek dobiš, da se bolj odprejo do tebe in bolj neko zaupanje dobijo. Je pa v vseh teh letih, kot pravi, opazila precejšnjo spremembo v strukturi ruskih poslovnežev. Ti znajo biti tudi zelo zahtevni. So bolj izobraženi, obvladajo tuji jeziki, ker včasih sploh nisi mogel poslovati na ruskem tržišču, če nisi znal jezika. No, najbolj neposreden stik z Rusi pa imajo Duolovi monterji. Njihovo delo se začne med skicami in načrti, ki jih pripravlja inženirski tim. Nadaljuje pa v Rusiji, kjer poskrbijo, da tehnološko dovršene hale stojijo ob pravem času na pravem mestu. Povsem logistične težave, pa na primer pomankanje ustrezne delovne opreme, pri tem niso redkost. Ob minusih je tudi ogromno plusov, pravijo. Plus recimo našega dela v Rusi je pa v odprtosti tega naroda, so podobni v nam. Nekako razumejo, včasih tudi sami svojo napako, včasih je napaka naša, včasih je napaka mogoče problemi z vremenom in zato pride potem se te problemi drugače rešujejo in lažje rešujejo, kot se rešujejo recimo v Skandinaviji ali Evropi. Nad vsem dragocene so tudi prijateljske vezi, ki se stkejo ob tem. Imamo ogromno prijateljev po različnih mestih v Rusiji. Poznal sem jih pač glede tokom našega dela. So odprta duša, ne? Zelo podobni nam in te kontakti so prisrčni in jih trajajo.
Da je Duolova ekipa v Rusiji in na ostalih trgih nekdanje Sovjetske zveze nadvse uspešna, priča tudi nedavno sklenjen in skoraj 3 milijone evrov vreden posel za Kazahstansko univerzo Nazarbajev. Sicer pa so, kot pravi njihov prvi mož Dušan, prav trenutni krizni časi velik izziv in priložnost za takšne napihljive objekte. Z njimi si tako že lep čas utirajo pot tudi na zahodne.